Dobrodošli u novi video. Montiram. Švedno sam u pijami, jem oreške, grnjom cajta. Ne, se zdaj sem končala, v bistvu sem še sličico, pa naslov se pol spomnim in nekaj moram skuhat, ker sem lačna. Daj svoj jutri bo ful vroče. Malo imam že dosti tega, čeprav sem en teden, mislim, do zdaj je bilo en teden, bo pa še bolj toplo, ampak ja. Razmišljam, če bi jutri, ko je ponedeljek, imela fraj, pa bi šla nekam se kopat, ali na bazen, ali pa na jezero, ker jutri bo 34 stopinj in ja. Ne bi igrala, kaj delala, pa bomo videli, no. Jutri urnik spišem, oziroma mogoče ga bom že danes. Kako frizuro si si naredila, če si mokra? A, kaj je to neka frizura? Ja. Jo. Stretch, mix stretch. Ja, liska, kravica, liska si ti. Ok, danes na sporedu za kuhanje je losos, eno polovičko bom, riž imam že skuhan od prejšnjič. Tukaj imam čičeriko, ki jo bom, ne bom jedla za kosilo, naredila, ampak tek zraven za prigrizek, malo beljakovin. Malo sem jo, sem jo olupila, čeprav ni je treba lupiti, ampak jaz, ko začnem, ne morem nehati in ja, malo sem jo, nisem segla. Prav, zdaj, ko vidim še olup, sem prav na, ker ne moreš nehati. Zdaj, če delaš humus iz čičerike, je po moje fajn olupiti, da je bolj gladko, ne vem. Ok, bom zdaj začinila, tako po navadi, sol, poper, rdeča paprika, olje, česen, čebula. Tako, da je tako dober prigrizek. Evo, pripravljam se na stream, danes kvačkam, danes bom dejansko naredila neke igrače ali pa neki za Miko. Tu sem si že ideje nabrala, ne bom še tega dinozavra, se mi zdi, da malo pretežko, ali bom naredila to, mogoče celo dvoje, ali pa to čebelico. Ja. Tako da, to je danes na sporedu. Umila sem si glavo, sem si prvo mislila, sem čop naredila, sem ona škaj, ne. Premastnila se, že imam tudi vroče, sem oprala glavni dan, ko so se ful hitro posušili, malo s njih s fenom, večinoma se pa po pač krete toplo in vse. Tako da, zdaj moram začeti čez 3 minute, se vidimo pol, ko kaj naredim, vam pokažem kak izdelek. Bom sigurno še kaj naredila za video, ampak ja, dan se v bistvu učim na nek način, tako da. Mikica? Ja, tu imam nove stvari. Bomo danes probali. Ok, jaz sem končala.
to pa je daleč od tega, da bi končala, ampak ja, malo sem se na začetku mučila, da sem sploh prišla do tega, ampak prosto nekako pogruntala, tako da bo nekaj, bo. Zdaj pa Mika dela tudi rendaj, vrečka je strgala in zdaj se igra z vsemi možnimi vonami. No, zdaj je šla na igrače očitno. O, jump! Dan se, kar snijedla, je bil on losos, pa pol sem popila kavo, pa eno zero kolo, tak da, a ja ne, pardon, pojedla sem še one čičerike, ko sem si jih spekla. Se bi moj snack, tak da, zdaj bom pojedla en kos pice, pa te olive. Oh, kar malo bi še nadaljevala, to v bistvu je ful fajn kvačka, tak umirja te, pomirja. Mika, ej, a se jo hočeš uprat? Ni čas za črna oblačila, ha, ha, ha. Smešna. Kaj? Evo, jaz grem na bazen za 1-3 ure, ker danes je napovedanih, oziroma je že 35 stopin. Ja. Hot, hot, hot. Vam pokažem, kaj sem spakirala. Nič takega, ampak ja. Sem si dala ta mali led v flašo. Zdaj si še pripravljam presačo, knjigo imam, slušalke si bom še verjetno vzela. Milc imam tu, kopalke imam žigr, imam zaščitno kremo proti soncu, imam za obraz zaščitno kremo, imam ta malo denarnico, da ne nosim ta cele zraven. Pa ene spodne hlače še vzamem za pol modrce narajem. Mislim, da je to to. Gremo! Ura je sicer že dve, upam, da ne božuje, sicer nam ponedeljek je, tak da počitnice so konc. Umidli, no, vse pomladi. Če bo, pač bo. Bom že najedla tiste ležala, niti sama grem. Ne čakaj na nekoga drugega, lahko greš sam. Ne, sej mi ni tako enostavno. Zdaj sem grem drugič sama na bazen, ampak prvič sem bila, no, ko ne vem kam iti, pa ne poznam tam. Bila tako mala meh, je fajn imeti koga zrav, samo se pa navadiš, pa itak bom brala knjigo, nič takega, 3 ure, grejo hitro mimo. Če bi bila cel dan, pol ne bi šla sama. Vidim, da je tam tobogan zunanje, tak me mika, da bi šla sam. Se je sajni odrasli, ampak če bi imela koga za it, bi šla. Sem zakaj ne grem sama, no? Da bi še posnela. Bomo videli, če se upogovorim. Nem, zakaj je ta vodni parket zaprt za otroke. Zadnji, če je bil odprt, ko sem bila prvič tu. Ni boljšega, kot priti moj ljubiči domov, moj miskici, piskici, miskici, piskici. Priti. Kaj je, Mika? Spala? Roce. Kje si ljubica? Sorry, moram te poljubiti. Bilo je cool, nasončila sem se, nakopala sem se. Sem bila lačna, ker sem prej sam sendvič pojedla. Tako da ne vem, kaj bi si naredila, kuhala, sigurno še ne bom. Razmišljam o solati spet, bomo videli. Sem se še v Lidlo, ja sem se ustavila še v Lidlo, ko zelo redko kdaj grem, pa vedno so določene stvari od tam, ko jih rada vzamem. Vzela sem si ta sushi kit, ker bom naredila enkrat sushi sama, nisem ga še nikoli, tako da bomo videli. Piščanca spet, no to je ona omaka, ko sem jo zanč naredila, ko nisem imela pač original embalaže, samo to eno škatlico, ko je znotraj od Knora, to v Lidlo kupim. Ta je nekaj smetanova, nekaj umeseni, temna pa ne ta svetla. Pole eno wasabi pastov za sushi, ko bom delala. Češnje sem si kupila, ful sem jih lušta, letos sem jih malo zamudila doma, ko imamo češnjo. So bile sem tam na vrhu še. To mi to zmanjkuje, te ocvrte čebule. Eno avokado sem kupila. Provala sem pošlatati, mogoče bi izbil že za jaz, bomo videli. Ene chicken nuggetse, ko jih že
nekaj cajta nisem kupila in si jih rada za solato naredim, pa ene svalke oziroma njoke ali nudle, pa nekaj, pač krompirjeve svalke v bistvu, tak da, za drampiščance ali pa kaj. Ok, jaz sem se odločila, da bom imela en monolog o celulitu. Tak mi je dal malo bazen danes misliti, ulegla sem se zraven enih punc, žensk, ene starejše, ene mlajše in pač ja, ker ni bilo placa in tam je bilo fraj. Slišiš ene stvari in ena je rekla, jaz nočem v bazen, ker sem debela, pa bila je starejša ženska oziroma pač ja, odrasla ženska. Sploh ni bila debela drugač. Samo, fuck, kak se obremenjujemo pač s takimi brezveznimi stvarmi. Življenje je prekratko, da bi se sekirali za stvari, ko ne spremenijo to, kdo smo, torej tekstura kože, ne spremenijo, jaz sem cool oseba, sem fajna, sem... Jaz si želim, da bi mi to nekdo povedal, ko sem bila 15 let stara ali pa tudi kasneje, pač, ker sem rabila kar nekaj cajta, da sem prišla do takega mišljenja glede tega. Da, ko me kdo sprašuje, kak se počutim zdaj, ko sem 30, tako je drugač, ni, ampak po drugi strani se mi zdi pa, da je toliko stvari se spremenilo čist nenamerno v meni in ena izmed teh stvari je, da se pač sprejemam in s vsemi svojimi strijami, s vsemi svojimi teksturami kože in ja, tako da sem ful stvari glede izgleda oziroma kak se vidim spremenila, ampak je bila dolga pot, ki se je začela po puberteti. Mika! Nehaj! Drugač mislim, da sem enkrat že o tem govorila. Torej, ko sem jaz prišla v puberteto, sem šla iz... vedno sem bila suha, pa dost ravna, bom rekla, dila, ne, te pač otrok. In pa, ko sem prišla v puberteto, sem dobila obline. Predvsem jaz imam bolj močne noge in rit. In kar mi je zdaj všeč, ampak takrat, ja, pač iz suhih nog v to sem dobila strije, ker se mi je telo ful prehitro spremenilo in koža ni bila dosti elastična. Itak imamo vsi različne, recimo moja mama nima stri, se mi zdi, ampak to je odvisno tudi od kože, ne? Ampak jaz mislila, fuck, jaz sem zdaj debela, ker imam strije, sem strije povezovala z debelostjo, isto celulit z debelostjo in v tistih letih si že tak ranljiv in ja. In pa se ti, ne sem, da se ti hormoni spremenijo, še telo, izgled telesa se spremeni, pa lepa sem bila, lepo telo smela sem, ker sem jaz smela strije, smislo, oh my god, katastrofa. In sem po moja rabila 10 let, da sem se sprijaznala strijami, zdaj mi je čisteno, zdaj sem bila pa na točki glede celulita, da sem rabila nekaj cajta, da se sprijaznim s tem. In ja, strije so bile po moje največja nočna mora in jaz smisla, da imam edina. Nisem imela edina, ampak jaz sem res mislila, da imam edina in da sem jaz čudna in tak naprej. Da vam povem nekaj, zdaj celulit, 90% žensk ima celulit, ene manj, ene več, to je tudi odvisno od genetike, je tudi povezano z maščobo, ampak ne pomeni, da si debela, če imaš celulit. So stvari, ko jih lahko naredimo, da ga zmanjšamo, bolj kvalitetna prehrana, gibanje, lahko tudi ono suho krtačenje, ampak to ne pomeni, da bo kar zginilo, ne? Tako da, imamo to v mislih. To je nekaj naravnega, normalnega, realnega in če mislite, da to ni to, je verjetno zaradi družbenih omrežij, kakor tudi milijon drugih stvari, ki jih imamo v glavu, pač ubitih in ja, družabna omrežja nam sperejo možgane, nam daje neke ideale, ko sploh niso realni in sploh tudi ženske, ko jih pač objavijo, ne zgledajo tak in ne krivim nobenega, jaz sama sem žrtev tega, bom rekla, ampak se mi zdi, da je moja odgovornost, da pač se zavedam teh stvari, da mogoče tudi govorim o teh stvarih, ker vsi vemo, da socialna omrežja niso realna, da je ful stvari, ko jih se skriva in ampak še vedno se ti kar tek malo prikrade v možgane, da tek pač moraš gledati. Ali pa, da si moraš zradirati oni celulit, ali pa paziti na svetlavo, paziti na kote. Sej, tudi jaz dam na Instagram, bom rekla, najboljšo sliko od vseh slik, ampak se mi zdi vseeno, da je pomembno, da pač tudi povem, a ne? Da tudi jaz imam celulit, se ga lahko vidite v videih. Ja, nočem neke perfekcije ustvarjati, ker je ni in tudi je ne bo in ne smemo tega pričakovati. V glavnem! In ja, težko je biti zadovoljen sabo v teh cajtih družbenih omrežij in pa tudi cajtih, ko se na nek način promovira te posege, kozmetične, plastične in je kar malo žalostno, no. Tudi jaz sem se vedno izogibala nam v video, nisem kazala svojih nog ali pa če sem imela kratke hlače, ker sem to odrezala ali pa sem se preoblekla in zdaj ne bom več tega delala.
sploh me ne briga. Tu če imam kako dlako, če imam strije, če imam, ne vem, celulit, vse bom pokazala, ok? Obljubim. Mislim, te stvari moramo sprejeti tak zaradi sebe, ne zaradi drugih, ampak vem, da tudi ful punc. V bistvu se punce med sabo sekiramo. Če pogledamo fante, njim je čist eno za celulit, vse ne jim je za maščavo, za vse pač. Recimo, jaz sem imela dve dolge zvezi v svojem življenju in nikoli se nisem počutila, da nisem dost dobra ali pa, oh, da moram skrivati celulit. To imamo samo mi ženske nekaj v glavi. Pa ne pravim, da sem ne sekirati zato, ker moški mi je to všeč, ampak pravim, da ena izmed stvari, ko jih pa res samo ženske opazimo oziroma se sekiramo, je to. Moški mi je vseeno ali pa jim je celo všeč to, tako da to ti tudi dost pove o tem, kak je vse v glavi. Zdaj, kak ratat bolj samozavestno v svoji koži? Ker samozavest je sigurno ena izmed top stvari, ki te naredi privlačne, ki te naredi tako fajno osebo, s katero se hoče vsak družiti, se vsak dobro počuti. Samozavest je res ful pomembna. Jaz sem ful pridobila na samozavesti zadnjih par let, mogoče tudi zaradi livestreama, zaradi YouTube-a, pa tudi tak nasploh pridobiti na samozavesti. Naredi to, kar ti je nelagodno. Torej, obleči kratke hlače, ko si jih kupila ali pa jih imaš v omari ali pa v obleku, ko pokaže malo več nog, pa je ne upaš obleči, ker misliš, da imaš celulit, pa da ti si vidijo strije. Obleči jo. Prvič bo malo bedno, drugič bo malo manj bedno in pol bo vedno manj bedno in pol bo živno, oh, se vseeno. Itak me noben ne gleda, ker te ne. Noben te ne gleda, noben te ne obsoja. Fuck it. Tako pri vseh stvarih, ne samo to, več boš tega delo, recimo jaz sem se bala teh javnih nastopanj in vsakim nastopom sem bila pridobljena samozavesti. Torej, ponavlja eno stvar, ko ti pač te mogoče sram ali pa nimaš do samozavesti, ponavlja. In ja, to sigurno pomaga, tako da prvič parkrat bo bedno, pol pa ti bo čist fajn. Jaz tudi zdaj to delam. Drugače, jaz ful nisem za ta body positivity, ko na nek način poveličuje ful debele ženske, res ful debele ženske, ali pa te ful presuhe, čeprav zdaj se mi zdi, da smo na oni točki, ko je body positivity za ta ful debele ženske. Pa ne, da jih bom jaz šla obsojati pa bilo ono, ho, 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 debela si, o, ne vem kaj, ampak jaz bi raje spodbudila tako žensko, da nekaj naredi za sebe, ker biti tak debel ali pa biti ekstremno suh, ekstremno debel, ni zdravo in jaz ne vem, zakaj se to promovira, ker to ni zdravo, enostavno. Jaz pravim, da se bi to moglo spodbujati, da pač nekaj narediš za sebe, da mogoče malo začneš migati, malo bolj zdrav začneš jesti, ne rajši iti v ekstrem, ampak privlačno je, ko nekdo skrbi za sebe. Ni treba iti v perfekcijo, kot sem rekla, ampak to, da si ful predebel, pa ne vem. Jaz ne razumem tega poveličevanja. Zdaj upam, da nisem koga užalila, ampak je boljš, da se, nam se zdi boljš, da se to, ne da se izpostavlja nekoga, ampak nočem, da se pa ta pot body positivity uporabi kot nek izgovor, da se ni treba potruditi za sebe, za svoje zdravje, ker bistvo je zdravje itak. In ko si enkrat starejši, ful bolj ceniš zdravje, se to verjetno slišite od svojih staršev, pa starih staršev, ko zdravje na prvem mestu, vas misliš, bla, bla, bla. Res je, res je. Dobro, to je to, upam, da sem komu vlila malo samozavesti ali pa malo motivacije, da gre izven tega, pa da začnemo biti normalni. Taram! Izgleda dobro. Nimam klime, ne vem, ma sem omenila. Ampak je kar cool stanovanje, pač dobro drži temperaturo, čeprav je zumlo, pač ful toplo je, pač šlo do 27, pa itak pač tudi rolete dam do, ne rolete, ono streho dam do. Zjutraj zaprem balkon in okna, kol sedmih, ponavadi, ko grem na WC, tako da se da brez klime preživeti. Pa tudi ni fajn, da se zdaj ful nažigaš klimo, pa greš pol na ono vročino. Melonika, ta zgleda ful sočna. Drugač pa te češnje, ko sem jih kupila, skor sem jih že pojedla. Vse so dobre, sem niso pa spet toliko nam. Zgledajo bolj dobre, ko pa so. Tako da mislim, da je danes bil tak kvalitetno preživet dan, ne delon. To včasih rabiš, ker zdaj sem cel vikend sam montirala, nisem nič imela od dnevo. Tako da sem rekla, da hočem malo bolj kvalitetno preživet ponedeljek in sem si ga tudi fraj vzela. In sem vesela, še malo barve sem dobila naravne.
Ful je dobra. Imela sem jo v mladilniku že, no, 4 dni ali 3 dni. In je perfektna, okusna, sočna. Jaz imam melono rajš ko lubenico, ne vem. Odvisno od dneva, pa itak odvisno od okusa. Mika nadaleč opazuje, zadnje cajte ne leze tok na... Kaj, ne leziš tok na pulta, ne? Pridna si. Ja, mega ljubčka mi dala. Ljubijo? No, zdaj 2 dni jo skozi ljubčkam pa stiskam, tako cute. Sorry, sorry, vse ti bom dala mir. Ti se pa tudi meni stiskaš, zjutraj je najbolj cute, tam nikoli ne posnavim, ko je tema, pa... Takrat se ona najbolj stiska, pa na roki mi leži, pa tako se razteguje. Si cute pa tudi? Bom, da ne preč mačke snemam. Sem si rekla, da ko mačko dobila, enem preč snemala. Ker vem, da v enem to šlo na živce. Enim bo všeč, enim ne, tako da probam malo omejiti ta kontenta, ne? Mika, se jaz te imam bolj rada, sem... Veš, tako, če dobiš fanta, pa ga pol skozi snemaš, ni vsem všeč, ker so tebe navajeni. Veš, moja beba, veš, da nimajo ti radi muti, a si vedela to? Ja, jaz tudi ne morem verjeti. Ja, neverjetno, a ne? Če sem pa jete cute, zakaj ne bi kdo muti rad imel? Ja, če smo pa jete cute. Tako smo cute pa smešne, a ne? A boš pogledala malo, ej, tu, reči nekaj, reči cute smo. Ne? Ok. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my... to je bilo par sekund nazaj še celo. Mika. To kupimo šparo, ponavadi imajo tudi v šalčkah, v tušu. Ok, danes ni glih najbolj moj dan, nič nisem snemala, mislim, hrano sem snemala, nisem nič govorila, nič ostalega. Enostavno prije tak dan in nisem mi dala snemati, pač sebe kazati, govoriti. Ja, za kosilo sem se odločila, da se naredim bučke, tak da, bučke v piščance, tak da, dajmo si to pogledati. Thank you.
drive a faster car. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks. Ta-dam! V glavnem, pol ko sem to pojedla, sem zaspala za 20 minut, pol sem igrala en igrico na telefonu. V glavnem, tek ful nisem imela energije, malo sem se sončila, tak nikakav dan je bil. Ampak tudi taki dnevi morajo biti. Sem vesela, da ga je konc, jutri bo boljš, jutri grem v fitness, vlog imam se zrihtati, v glavnem bolj tak produktiven dan bo. Stream je bil v redu, me je spravo boljšo voljo, tak da. Zdaj pa se mi lušta šmorna. Pa mimo grede danes je bilo tek vroče, pač sploh ni bilo, temperatura ni bila tek visoka, ampak je bilo soparno in ja, glavnem, švicala sem cel dan. Šmorna se mi je zluštalo. O, vsak dan, ne, trikrat. Gospodična. In pol je dam to za podlago. Da gre ona dol. Tukaj skoče in na pojslo. Si zmešana. To je ful visoko, a ne? In splet za polni mreži. Mislim samo.